Danas u temi dneva. Najnovejše u zvezi z otpuščanji na RTV Slovenija. Včeraj so neodvisni župani slovenskih občin ustanovili svoje združenje. Lepo pozdravljeni. Odgovorni urednik drugega programa RTV Slovenija Rajko Gerič je po novoletnih praznikih prišel v službo in dobil še drugo odredbo, da mora domov in da ne sme opravljati svojega uredniškega dela. Dan kasneje so njemu in še 14 zaposlenim onemogočili vstop v stavbo tako, da so jim blokirali službene kartice. To je prvič v zgodovini, da odgovornega urednika ne spustijo v stavbo. Razsulo na RTV, ki ga te dni z žalostjo opazuje, se ne bi zgodilo, če ustavno sodišče ne bi maja lani odpravilo začasnega zadržanja dela novele zakona o RTV. S tem so sodniki povozili pravno državo in omogočili prihod politike skozi največji javni zavod pri nas. O tem, kaj se je še danes dogajalo na RTV Slovenija, pa naš današnji gost Tom Zalaznik iz sindikata radiodifuzijskih delavcev Slovenije. Lepo pozdravljeni. Dobro dan. Kako vi, ki prihajate iz RTV Slovenija, komentirate pravzaprav ta dogodek, o katerem govori zdaj vsa Slovenija, 15 zaposlenih ostalo pred vrati in niso mogli niti do svojih računalnikov? Ja, to je en dogodek, ki se bo najbrž vtisnil v spomin marsikoga, ki bo ostal v zgodovini zabeležen kot prvi od takih dogodkov. Mislim, da gre za veliko nespretnost, za nekaj, kar bomo čez čas seveda opazovali na drugačen način kot zdaj. Zdaj je dejstvo, da so kljub zagotovilom direktorce programov, da 3. januarja normalno sodelavci pridejo v službo, 29. prejeli odločbe oziroma odredbe, da morajo čakati doma, da smo imeli 3. sestanek in 3. popoldne po sestanku je prišla še ena identična odločba, oziroma odredba podpisana strani uprave, in 4. jim je bil preprečen vstop v zavod. Vsej moji karieri, se jaz kaj podobnega sploh ne spomnim, dvomen, če se kdaj kaj podobnega zgodil. Torej, v vsakem primeru bo ta dogodek zapisan kot nekaj, kar se v resnici ne bi smelo zgoditi. Pravite, imeli ste sestanek s sindikati z upravo, ali kako? Sestanek edini, ki smo ga imeli z upravo, je bil ravno danes. Torej, predtem ni bilo nobenih komunikacij. To je bil že na to temo, ne? Ne zgolj na to temo, to temo smo odprli. Sestanek je bil v zvezi z nečim drugim, pa vendar smo to temo odprli in se dotaknili teh dogodkov v izogib eskalaciji, sporov in tako dalje. Smo vendarle prišli do točke, da morda poskušamo v petek zadevo sanirati. Če pa ne bomo, potem bo pa seveda bojo mogli ustrezni organi ukrepati, sodišča in tako dalje in bojo morali oni odločiti. Sicer urednik drugega programa, Rajko Gerič, ki je bil tudi tako odpuščen in ostal pred vrati, je povedal, da so tudi drugi sodelavci na RTV-ju šokirani zaradi takšnega načina. No, to zagotovo, to drži, to sem tudi jaz zvedel, namreč vsej v 20 letih smo ukinili že mrzkašno odajo, ne, program pravzaprav, tako, če malo pomislim, vsa leta malo po malo se zmanjšuje, ne, zaradi, v glavnem zaradi izostanka ustreznega financiranja, pa se nikdar do zdaj še to ni zgodil, ne, ampak v zvezi ravno z urednikom Geričem, ne, je ena zanimivost, ki pa vendarle bode oči, tako da se jim da spregledati, namreč poslali so na čakanje tudi njega, kot odgovornega urednika. Odgovorni urednik pa mora imeti vsak medij, to pravi zakon, kar pomeni, medij se pa ni ukinil, še vedno obstaja, on je bil urednik drugega programa, v katerem je tudi parlamentarni program, in tudi tukaj je ena taka napaka, pravzaprav šlamastika bi lahko rekel, ki se ne bi smela zgoditi. Ki se ne bi smeli dovoliti. Sicer pa se oddaje na veliko ukinjajo na RTV Slovenija. Mogoče veste vi kaj več o tem, zakaj rečeno je bilo zaradi denarja? Se v principu je glavni generator tovrstnih odločitev vedno v preteklosti bil denar. RTV prispevk, oziroma financiranje RTV-ja je tako, kot je bilo leta 2011-2012,
Mi pa vsi vemo, da v tem času so šli življenjski stroški zelo navzgor, ne? Da se je vse podražilo, da so še plače gor, oziroma da so se dvignile, ne? In tako dalje. RTV pa vsa leta, ustrezno financiranje RTV pa je zostajalo, ker so se vsakokratne oblasti sklicovale na to, da RTV ima še nek denar. In ga je imel nekoč. Ne? Se pravi, mi smo imeli shrambo, v katerem je, da rečem, so visele klobase in špeh. Ne? Zdaj pa tega ni več. Ne? Kar pomeni, da zdaj je pa nastupila taka situacija, ko se pa to več ne da pokrivati z nečim, se pravi, z neko rezervo, ker je pač enostavno ni. Ne? To je v bistvu glavni razlog, ne? V to, da bi morda na kakšen drugačen način lahko kaj drugač zagotovil, se v tem trenutku niti ne morem, niti ne želim spuščati. Ne? Mm-hmm. Ampak vendar, to je glavni point, ne, zgodbe. Je pa RTV tudi velik porabnik, ne? Zdaj, ko sami ste rekli, eni očitajo porabo na enem koncu, drugi verjetno na drugem. Ali, kako bi vi ocenili, no? Ali je poraba prevelika, bi se dalo kje zategnet pas? Pa ne na programu. Ne na filmih, pa ne na glasbenih oddajah. Ja, na tistih delih, kjer se da varčevati, je RTV v preteklosti varčeval veliko. Na tistih delih, ki so nedotakljivi vrtički, se ni varčevalo prej in se ne bo varčevalo poslej. Kar pomeni, da smo na neki točki, kjer so rezerve, ne bom rekel, do konca počrpane, ampak na način, na katerega bi jih črpali, se več ne da. Treba bi bilo spremeniti način, ali pa, ne vem, spremeniti konc koncev kompletno razmišljanje in logiko delovanja javne radiotelevizije. Med temi odpuščenimi so samo ustvarjalci oddaje Panorama in odgovorni urednik. Ja, plus Valentin Areh, ki v resnici ni na oddaji Panorama, pa je vendar v tem kompletu, ker so ga nekako administrativno ali kako vodil pod to uredništvo. On je delal, mislim, da na dokumentarnem programu. Ampak je, se pravi, zapadl v to skupino. Jaz si mislim, da ne po naključju. Po politično, najbolj. Po nekih motivih, meni neznanih, ampak ki na nek način na podlagi, a ne vzorcev, ki jih vidimo, se nakazujejo, kakšen je bil ta ključ. Tudi on je zraven, vseh skupaj je 15 in to so edini. Ne? Kljub temu, da so ukinjali tudi kakšne druge oddaje, oziroma, da so se ukinjali oddaje, pa nihče ni ostal. Ali da so se kdaj v preteklosti tudi zgodile podobne zadeve, pa nihče ni ostal. Kaj pa Nejc Krevs, Valentina Plaskan in Luka Svetina? Ja, oni v resnici so še zaposleni v RTV-ju. Ne? Glavni spor pri njih je bil pri odločitvi, takrat še niti neuradno potrjene urednice, da ne želi več z njimi sodelovati. Ne? Jaz mislim, da je ta odločitev bila zelo, bi rekel, na hitro, ne? Oziroma brez razmisleka, ker tako se voditeljev v srednjih oddaj vendarle ne menja. Ne? Še zlasti, če imajo za seboj neko publiko, ki pač to rada spremlja. Ampak kot rečeno, jaz se to pač niti nisem v principu spuščal iz tega, a ne, z tega zornega kota. Vendarle je pa motilo to, da, kot sem omenil, ne, da ni bilo nobenih razlogov, nobenih tehtnih, bi rekel, premislekov, ali pa utemeljitev za to. Ne? Vendar le ostajajo v zavodu, pač počnejo nekaj drugega. Po mojem vedenju se jim pogodba ni spremenila. Torej, tudi nimajo nobenega, a ne, utemeljenega razloga, da bi to, kar se jim je zgodilo, uveljavljali kot torej, zahtev dajali na sodišče ali pa uveljavljali svojo pravico. Nazadnje smo se videli ob referendumski kampanji, ne, za referendum za RTV. Zdaj je jasno, da je ta pravzaprav referendum pozitivno izpeljan še bolj politiziral televizijo. Torej, ja, jaz se upam isto trditi. Torej, to smo opozarjali že prej, ne, da je izbira bila nenaključna, bi rekel, sestave, a ne, da je bila zelo selektivna,
nepremišljena in še mrzkaj bi lahko zraven dodal. Torej, vse stvari, ki smo jih mi upozarjali prej, se zdaj uresničujejo oziroma se materializirajo. Ne? Ne glede na to, kaj si torej, kdo misli ali pa kako poskuša kdo to prikazati nasprotno, se ne da. Mm-hmm. Enostavno se ne da. Jaz sem celo v enem, takrat, v tistem obdobju, v neki izjavi pač rekel, da zgodbo vendarle tako vidim tako, da je politika vedno imela apetite po medijih, zlasti po nacionalnem mediju. Ne? In to bo vedno. Ne? In tudi smo kazali načine, kako bi morda veljal stvar zapeljati, da bi bila odločevalsko uravnotežena, ne glede na to, kdo je na oblasti. Ampak do tega žal ni prišlo. Ne? Kaj se bo zdaj zgodilo s temi 15-imi oziroma bojo šli v tožbo? Mislim, da Rajko Gerič je že nekaj nakazal. Vi boste imeli sestanke. Kaj se bo zgodilo? Ja, torej, seveda, sindikat bo svoje člane zaščitil, tako kot je treba. Mal sem vendarle optimist. Morda se v petek zadeva premakne, a ne v pozitivno smer, v smislu, da dosežemo nek konsens, ki bi temeljil na zdravem razumu. Sicer pa tisto, kar imamo na voljo. Ne? Če ne pridemo do nekega sporazuma, bo pač moralo o teh zadevah odločati sodišče. Hvala lepa za te besede in obisk v studiju. Hvala za povabilo. Po dveh letih napovedi in dogovarjanj so včeraj na Dolu pri Hrastniku župani ustanovili Združenje neodvisnih župan in županov. Izvolili so vodstvo združenja, prvi predsednik je postal župan občine Hrastnik Marko Funkel. Združenje, ki se mu je pridružilo več kot 30 župan in županov, se bo zauzemalo za boljši položaj županov in občin. Združenje neodvisnih župan in županov pa so ustanovili župani, ki ne delujejo v političnih strankah in so tako tudi šli na volitve. Združenje je v prvi vrsti namenjeno povezovanju, iskanju sinergij in naslavljanju določenih problematik, ki jih druga združenja ne naslovijo. Ena teh je, da bi položaj županov in občin moral biti boljši, ker v resnici velikokrat niso za mizo, ko se sprejemajo pomembne odločitve, tudi za njihove občine. Naš gost je pobudnik ustanovitve združenja in njegov trenutni vodja, župan občine Hrastnik Marko Funkel. Lepo pozdravljeni in hvala, ker ste se odzvali na naše povabilo. En lep pozdrav tudi vam. Zakaj ste čutili potrebo po ustanovitvi takšnega združenja? Združenje se je napovedovalo že 2 leti. V Šentjurju leta 2022, v januarju, smo takrat napovedali, da si želimo več povezovanja županov, ki ne delujemo znotraj političnih strank. Takšnih županov je v Sloveniji trenutno 137 in vsako srečanje, ki je med tem bilo na neformalnem nivoju, je pokazalo, da so izmenjave tako mnenj, stikov, kot tudi informacij izjemnega pomena. In to je v resnici glavni namen ustanovitve našega združenja. Ker še vedno menim, da župan župana najlažje razume. Boste delovali tudi politično? Vsak župan deluje politično vsaj na lokalnem nivoju. Če me sprašujete, če se odpravljamo na katere od naslednjih volitev kot združenje, vsekakor ne. Neodvisni župani za seboj nimate stranke. Kaj to pomeni? Je zaradi tega vaše delo težje? Na lokalnem nivoju menim, da je to lahko celo prednost, kajti nismo obremenjeni z navodili iz Ljubljane. Zato lahko sodelujemo praktično z vsemi, ki si želijo nek normalen razvoj na lokalnem nivoju. Kar se tiče pa, seveda, so pa tudi prednosti strank in to vsekakor so, da imajo tisti župani, ki so v vladnih strankah lažji dostop do ministrov, kljub temu, da naj bi ministri imeli enak odnos do vseh, vemo, da če ne druga, so pretoki informacij, neformalna srečanja, prav tako pomembni za delovanje občin. Katere predstavnike pa imate zdaj župani na državnem nivoju? Ja, mislim, župani imamo seveda predstavnike tudi v državnem svetu, a ne? To je potrebno povedati. Ja, v državnem svetu, ja. Ja, imamo tudi 3 reprezentativna združenja,
In ena od temeljnih usmeritev včerajšnjega sestanka je bila, da ukolikor želimo močno organizacijo, ki bo ščitila interese občin, potrebujemo konsens med župani. Vendarle jaz menim, da je za vsakokratno vlado, ne glede na to, iz katerega političnega pola prihaja, je dobro, da ni na drugi strani enega močnega občinskega združenja, ker je tako lažje izključiti občine iz razno raznih pogajanj. Jaz mislim, da se občine in lokalne skupnosti zaslužimo eno enotno organizacijo, ki bo imela velik politični vpliv na vsakokratno vlado. Omenili ste, da župani niste bili prisotni pri pogajanjih za uskladitev plač z inflacijo javnih uslužbencev. Kaj to pomeni in zakaj niste bili prisotni? Ja, vprašanje, zakaj nismo bili zraven, je seveda verjetno za tistega, ki je usklajeval ta zvišanja. Pomeni pa seveda po drugi strani to, da ponovno, tako kot eno leto nazaj, ko smo se trdo pogajali za povprečnine in ker povprečnine v resnici ne odmerijo več realnih stroškov pre nekatere občine, naj povem, da smo samo v Hrastniku imeli lansko leto več kot 100% podražitev ogrevanja, več kot 100% podražitev električne energije, skoraj 100% podražitev javne razsvetljave, medtem ko je bila povprečnina višja manj kot je višina inflacije. In s to povprečnino smo vse občine planirale proračun za leto 2024, in zato bi bilo prav, da ko se sindikati neke zahteve usklajujejo in ker so plačniki tudi občine, namreč javni uslužbenci so v velikem delu zaposleni v javnih zavodih, na občinah in podobno, bi bilo prav, da tisti, ki plača, sedi za mizo, ko se o tem pogaja. Župani, torej želite sodelovati pri najbolj pomembnih vprašanjih v državi. Podprli ste stavko tožilcev in sodnikov. Zakaj? Iz čiste solidarnosti. Jaz mislim, da to, kar se v Sloveniji dogaja s plačami in prejemki funkcionarjev, pelje v resnično eno tak ne najbolj primeren sistem, ker kot smo tudi včeraj povedali, 54 občin v Sloveniji imelo samo enega kandidata in jaz sem prepričan, da bo takšnih občin na naslednjih volitvah še več. Jaz celo trdim, da se zna zgoditi, da v kakšni občini ne bomo našli kandidata za župane, zato ker se status in položaj županov in funkcionarjev v Sloveniji slabša od leta 2008. Gre za izjemno, izjemno občutljivo temo, ki si je nobena vlada doslej ni upala nasloviti in urediti na način, da bi funkcionarske plače rasle z nekim usklajevanjem ali z inflacijo ali skupaj z usklajevanjem plač javnega sektorja. To v praksi pomeni seveda nekaj, ne, da so številni zaposleni ne samo na občinah, temveč tudi v naših javnih zavodih, direktorji javnih zavodov, tudi starejši zaposleni v javnih zavodih na plačah, ki že presegajo županske plače. Kaj pa menite o ponovni funkciji, o ponovni združljivosti županske in poslanske funkcije? O tem beseda včeraj ni tekla. Mi imamo dogovor, da stališča predstavljamo navzven samo tista, katera so poenotena. Če govorim v lastnem imenu in ne v imenu združenja, pa lahko rečem, da temu nisem naklonjen. Omenili ste tudi, da boste vzpostavili mentorski program z delavnicami, predavanji in podobno za župane. Zakaj menite, da je to potrebno? Ena od debat je bila tudi ta, da ko postaneš na novo župan, imaš zelo velik vpliv ali pa tudi odgovornost, recimo na področju civilne zaščite. Nekateri župani prihajajo iz področji, kjer so se že srečevali z takšnim sistemom, za nekatere pa je seveda ta situacija povsem nova. Prav vsi župani, pa to si upam trditi, odgovorno pristopamo k vsaki situaciji, ki se zgodi, naj bo to poplava, naj bodo to poplave, naj bo to kakšen plaz,
In prav je, da bi tudi, tako kot imamo v Sloveniji šolo za ravnatelje, imeli neke vrste šolo za župane, kjer bi župani lahko pridobili dodatna znanja in seveda še bolj suvereno in kvalitetno vodili lokalne skupnosti. Kateri so pa še drugi največji problemi, s katerimi se soočate župani trenutno? Slovenske občine se zelo razlikujemo med seboj. Jaz sem prepričan, da je trenutno najtežje tistim, ki so v poplavnih območjih, ker imajo res ogromno skrbi, ogromno dela in na drugi strani malo gradbenih enot oziroma gradbenih podjetij, ki bi lahko takšno količino naročil oziroma takšno količino težav hitro in kvalitetno odpravili. Tisti, ki pa nimamo tako veliko težav oziroma ki jih imamo manj ali nekateri seveda nimajo nič z poplavami, pa se soočamo s tem, da vse težje financiramo nove investicije. To pa je predvsem problem, kar sem omenil na začetku, da se denar, ki ga pridobivamo za investicije, porablja za zakonsko določene naloge, ker povprečnina ne sledi niti inflaciji. Hvala za ta pogovor in lepo pozdravljeni. Hvala tudi vam in lep pozdrav. Gledali ste oddajo Tema dneva. Hvala za vašo pozornost in lepo pozdravljeni.